Ciao ciao Muti, se vedo, niente, io don't even care. Grema. Hey Siri, what's the weather like in London? It's currently clear and 11 degrees in London, England. Expect partly cloudy skies starting in the afternoon. Today's high will be 17 degrees and the low will be 11. Thank you. Why thanks, Kaja. No, zdaj mi gremo proti Ljubljani. In iz Ljubljane v Treviso in iz Treviso v London. Zdaj mogoče boste imeli malo feeling, kot da sama potujem, ker moja mama ni neki ful zgovorna. Yeah. Evo, čakamo na postaji od Uoptija. Sicer mama šele ob 4, ampak mama ima intervju za TV. Zato, ker se rada pritožuje in prestične kartice niso pri. A te še ti kaj pove, a se veseliš? Zelo. Sam to še ne vine, pa pa začnemo. Ja, zdaj se še malo živih, ja. Zdaj še malo kec. Se so špar spustila. Sej, lej, lahko zdaj le vadiš na kamerje, vej. Prestične kartice niso pri. Ja, badaj, če bi radi videli, kak telefon moja mama uporablja. Ker je cool. Ker je full cool. Ker je cool. Sam se je fajn, te sem. A vidiš, pa se lahko igraš z njim. To je edina uporaba tega telefona. Sej bo. No, to so pa profesionalci. Jaz nisem nič s to kamero. Polno je folka okolo. Jaz se snemam. Ful je guzva. Bomo pač počakali. Jaz sedim na stopnicah. No, zdaj vam lahko pač čist na hitro en nasvet povem. Če ste na letališču in čakate na letalo, kakor pač vsi ti ljudje tam spodaj, kamo se lahko sedete na tlaz, dokler letalo ne bo šlo brez vas. Pač počakate, da grejo vsi gor in pol med temi sedite in pol kaj pravi, pač grejte vi za njimi. Simple. Ful si prišparaš enega stanja in ja, meni je čist kamotno. Sebe me, kaj je motor. Super speed! Evo mi, da smo prispeli v Londonu, zdaj pa čakamo na pretlago, ker še ni prišla. Ampak ja, polet je bil v redu. Mene je malo zeblo, ker je bilo mrzlo, smisko mrzlo. Not fun, lahko bi se že naučila. Zdaj pa gremo, zdaj pozemamo pretlago, pa gremo na avtobus, pa gremo do te glavne avtobusne, pozune avtobusne, podzemno do hotela. Ura je 1:00 zjutraj, oziroma, ha? Pol dve. Čeprav v Sloveniji je torej 2:30. In da smo zdaj v podzemni in smo prišli na Baker Street. You know what that means. Zdaj imamo samo nočno linijo, tako da... ta oranžna svetloba. Ok, ura je torej 2:30 zjutraj in mi dve smo prišli v hotel in smo zdaj končno v sobi. Teda zdaj imamo sam še spati. Evo, tudi vam pokažem še razgled ven. Evo, tam tistole je Wembley arena. Tole. V glavnem, to je to za danes. Sedi jutro. Dobro jutro. Ura je koliko ura? Hey Siri! It's 8
Torej, ura je 8:30, tukaj doma je ura 9:30. Moj video je šel gor pol ure nazaj, nisem več celo budna, ampak mi gremo zdaj na zajtrk. Zunaj je lepo londonsko vreme, nič posebnega, pač... Ja. Danes imamo planic, se boste videli kam vse, ker imamo ful velik nekih planov. Zdaj pa gremo krest, ker smo že ful lačno za jaz. A ti si lačno? Ja. No, evo to, da vam pokažem, to je moj outfit dneva, by the way, posle nismo poslali, ker pač... Ain't nobody got time for that. Majca od nas je, tak šuhi. Kupite tele šuhe na spletni strani. Gremo jest, čau. Zajtrk, toast in jajčke in marmelada in upamo, da ne preveč težijo na vreme. Ful je fajn vlogat v slovenščini, ki ti tako meni ne razume. Moja faca je končana. Zdaj, gremo? YouTube ne me copyrighta, zato ko imam to musko, thanks. Bajme, ta zvočnik. Najlepša hvala, kupi hitro pika.si, ki sem mislali ta zvočnik. Več videov njih pa še pride, jo, ko jaz pridem domov. Jaz, še lahko plašč. Gremo. No, tole je najin hotel. Tamle gor je najina soba. Zdaj pa proti underground. Evo, Kosta je skoraj pred najimi vrati. Živjo, Kosta. No, mi da smo zdaj na Baker Streetu in čakamo v vrsti za Sherlockov muzej. Evo, tu imamo karte. Vreme je... Londonsko. Ja, nič posebnega. Prvo gremo tu v muzej, pa gremo na kavo. John, wake up. The game is something. Gledam, zdaj smo za Sherlockov hiši. Nice. Tule je... Kjer je en soba od Hudsonove. To je lepo okno. To so ene slike. Ful creepy. In tukaj imamo še zadnjo glavno sobo. Zdaj pa... Gremo ven. O, kak je tukaj cute, jaz bi tu ostala. Poč ne, zdaj ga mogoče strašite, da. Ej! Gremo gledat Beatle.
Evo, zato ker smo basic, pač grema Starbucks. Evo, moj prvi vanila latte, Starbucks, of course. Sedimo na eni ulici, mama je muffin, pa pretek mami. Pa pa počasi končno do Apple Store-a. Vroče je. Evo. Yes. Gremo na blagajno. Ne vem, kje je, ampak... Kjero bi imela? Toto. Jaz sem tako trol, pač jaz bi imela vse. Heavy breathing. Yay, gremo zapravi denar. Woo! So many people. Evo. Okay. What? So we're playing around with different parts. So experiment with all of these. What is the... I am fingerling. Zakaj nočeš z street? Ej, mami, ja? Tu definitivno straši, ki meni kamera noče normalno iz street, te gledeš. So expensive. Oh my god. Končno, oh my god. Zdaj gledam poslušati muzika. Čau. However, you can take a photo, and something that it's nice to just have that little bit of motion with it and that little bit of atmosphere. So, my photos, they are photos, you can print them, you can upload them, they are photo files, however, Šalke so moje. Yes. Zdaj moraš še tukaj story povedati, ko sem ga na Snapchatu, tako da mami, bear with me, stokrat moram eno povedati. Ampak mogla sem itak pač vzeti telefon in sem štimati svoja muzika in pač ga odkleniti vse in pač... Oh well. Shame. Jaz bi mogla dobiti ful popusta, ki sem fucking Steve Jobs trash. Zdaj gledamo, ne vem, neko predstavitev z koga daš. Jaz hočem ostati tukaj za vedno, ker je full beautiful. Glej to! So beautiful! To me bolj zanima, tam. Yes, yes! Bebe! Mami, jaz sem spet srečna. Bicikl za kosto. Pa vse ostalo za kosto. In za mene. To. Jaz bi imela vse te živali. Glejte to. Glejte, kak cute je. Oh my god. Mali Linux? Velik Linux. Oh, look who I found. It's Shane.
Slovenije in smo pač kelnerci rekli, da nam prinese, kar se pač ne zdi najbolj što, kaj to me malo kaj je kaj. Teda smo prvo tole dobile, zelo ga poprobati. No, to je drugi del, pač poham piščansko, ko vidite, tole je curry, tole pa še neki, ko je na dolgo razložila, kaj je to in nimam pojma, ampak zgleda zanimivo. No, smo dobili še dve stvari zraven, to je nekaj taga čudna pizza, ne vem, ni mi pizza, no, ampak to je pa še zraven neka riba po moje. In da ja, wow. Gledališče, ampak na musiklu od Michael Jacksona, tako da Thriller. Moram priznati, da sem o tem sanjala, odkar sem šla prvič v London. Ne poslušam najkrije na telefonu. A ja? Oooo. Poslušam te, čeprav sem na telefonu. Sure. Poslušala. Tako da, dan se mi bojo resnične še ene sanje. Jaz sem tudi kurma. Priporočam. Jaz imam špegle gor, tako sem slepa na davč. Ampak, prak sem žaven iz Thrillerja in pač... Jaz nisem bila na veliko koncertih, bila sem na Lady Gaga, bila sem na... pa na Tabu, ampak pač tudi, če ni živ, je bil tole najboljši koncert v mojem life. Čudovito koncert. Musical. Best. Amazing, svaka čast. Zdaj smo si ogledali Buckingham Palace. Mama je začela jesti ananase, so jo goske napadle. Goske pridejo, goska napadle. Zdaj pa hodimo tule po tati ulici in iščemo podzemno, zato ker gremo nazaj do hotela. In to so klopce. In ene od teh se je dotikala rit od Benedicta Cumberbatcha. Sem to gledala. O, a ni lepo. Ful je rožic. By the way, jaz še nikoli nisem bila v Londonu. Ko bi karkoli cvetelo, ker sem vedno bila po zimi, tako da letos prvič vidim rožice v Londonu in ja. Predno vprašate, šoš, v Londonu sem že petič. Jej, moram se pohvaliti. No in mi dve smo našle Big Ben. No. Mislim, se smo ga mogli kar iskati, glede na to, kak je. Mislim, to lepšega oziroma bolj seksi Big Bena še nisem videla v življenju. Menile smo se, da bi šle jutro pogledati Big Ben, zato ker je dan sobota in se v petek vse zapre in smo šle jutro. No, Big Ben se je tudi zaprl. V glavnem, to je to za dan. Zdaj smo v podzemni, se gremo še na naj. Na vlak. Zdaj na podzemno. In doma. V hotel. O, lej, tola gremo jutro. Shrek is love, Shrek is life.
to, se mi zdi, za danes. A to za dan to? Danes nikamo reč ne bomo šla, danes gremo sem še spati, ker je bil zanimiv in naporen dan. Se vidimo jutri. Čau.